Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o tem, kako pomembno je, da sledimo svoji sreči. Ja, odnosi spet. Dejstvo je, da vsakega izmed nas na svoj način pač šolajo, nas učijo pač narediti korake naprej. In preden bom šla na tista sporočila, bom dan začel s kartami. Najprej prehod v novo dobo, pa vodstvo boginj in nadaljeval bomo z Ošotovimi. Potem pa naprej povem tisto, kar želim. Ampak dejstvo je, da tisto, kar sem se sem prav razmišljala, preden sem šla hoditi v gozd, in sem razmišljala, kaj v osnovi mene osrečuje. Kaj je tisto? Ne? Ker v bistvu, kako v življenju imamo kažipote, kaj je za nas dober in kaj za nas ni dober. In tam, kjer je za nas dober, za moj napredek, za moj razvoj, da se počutim mirno, blaženo, polno energije, kar žari okrog mene. In tam, ko pa nisem na ta pravi poti, pridem domov sesuta, utrujena, težka, brez energije. V osnovi, mi imamo kažipote. In če bi mi poslušali te naše kažipote, ki nam, ali pa signale, ki nam govorijo, bi bilo tako enostavno. Se pravi, tisto, kar mi povzroča težo, mi reka, ok, to ni zame, je čas, da pride nekaj boljšega, se tam zahvalim, začnem iskati stvari, kaj pa mene osrečuje in delam v tej smeri tisto, kar mene osrečuje. Ne? Tako pa pogosto rinemo tja, kjer se spodobi, da smo, kjer moramo biti, ne vem, mogoče zaradi preživetja in na koncu koncev tonemo. Pozabimo pa sploh, kaj je naša strast, kaj je tisto, kjer nam duša poje, kjer letimo, kjer se počutimo dobro. No, pa pojmo, vodstvo boginj. Kaj nam imajo zapovedati boginje pri tem, ko je čas, da sledimo svoji sreči, ko je čas, da mogoče kakšen premik naredimo v življenju, da vidimo drznost. Sprostite svoj pustolovski duh, tvegajte in si drznite. Freja. To je keltska boginja, ki je boginja, v bistvu Friday je v bistvu po njej poimenovan, boginja, ki spodbuja, da si upamo. Upamo narediti korake, mogoče tja, kjer mogoče na prvi pogled deluje tako, joj, prestrašeni smo. Sedaj ne igrajte na karto gotovosti. Ne, raje se neustrašno podajte v smer, kamor vas vleče srce. Uspeha ne prinaša bojazljivost, pač pa resnična predanost uresničevanju svojih sanj. Predstavljajte si jasno sliko svojega uspeha in uresničila se bo. Uživajte v razburljivosti tveganja, v svoji neustrašnosti in drznosti. In ne pozabite praznovati svoj uspeh z zabavo ali pa se predajte čudovitemu razvajanju. A vidite, dejstvo je, da boginje nas spodbujajo. Upaj si. Kaj je tista? Kaj je tvoja strast? No, naslednja. Da vidimo, naslednja boginja pa je Mati Zemlja. Poklicani ste, da pomagate pri varstvu okolja. No, prav zanimivo. Prej, ko sem hodila po gozdu, ravno to sem razmišljala. Kako, ki moja sreča? Moja sreča je absolutno v samoti, ne tam, kjer je gužva. Ne. Tam, kjer je narava. Prejšnji dan sem šla ob soro in sem brala knjigo in noge namakala v vodo in potem, sicer ni bila glih vroča, ampak tudi mrzla, ne? Bila sem v kopalkah in sem ne, tak tolmun najla in sem se usedla noter. In ja, to je fino. To je fino. Ne pa, da razmišljamo, kje moramo biti. Zadnjič mi je ena gospa napisala sporočilo, da je zanjo korona čisti blagoslov. Da preden se je začela korona, da je imela občutek, kot da je v centrifugi in da jo bo vsak čas
vrgli. In potem je prišla korona in zdaj v bistvu bolj sledi temu, kar je njej všeč. Ne, ker pomislimo prej pred korono, pa je bila ta dejavnost, pa ta meditacija, pa tako naprej. In mnogi so sledili vsaki pasji procesiji. Ampak na konc koncev za svojo srečo res ne potrebujemo veliko. Pač potrebujemo vsakodnevno dozo miru, absolutno to ramo, stik z naravo. Zdaj pa, ali je to delo na vrtu, ali je z rožami, ali da gremo hoditi v naravo, ali da smo ob vodi, ali da smo ob morju, ali da se kopamo, pač vsakodnevni stik z naravo. To potrebuje naša duša, zato da se napolni. In ja, v svojem življenju potrebujemo tudi ljudi, ki nas podpirajo. Zdaj pa, dajte, če nimate okrog sebe nekoga, ki vas podpira, če vaši odnosi so kritični, da so ljudje tisti, ki vam govorijo, nisi vredo, vam govorijo, kako bi mogli delati, zakaj ne delaš tako in se pravi, poskušajo šofirati vaše življenje. In če vidite, da po takih odnosih se počutite na ta način, pač spustite. In lejte, tudi če ta trenutek mogoče nimate nekih ljudi okrog sebe, da vam ploskajo, pa se je dovolj, da vam vaša duša ploska, da reče bravo, da pravi poti si. No, zdaj sem potegnila 3 karte prehodu na vodobo. In je zanimivo. Dobrota. Delam dobro in dobro se mi v izobilju vrača. Se pravi, dobrota, ko drugim želimo dobro. Zdaj pa druga stvar je, ko drugi nam želijo dobro s konstruktivno kritiko. A je to dobro ali nas zabijejo dol? Lejte, vse to, kar nam niža energijo in tudi, ko nekdo uporablja konstruktivno kritiko, da nam govori, kakšni smo, da nismo v redu, za moje pojme to ni ljubezen. Ljubezen je tam, ko nas dviga, ko nas podpira, ko zaradi tega lažje stojimo, ko zaradi tega lažje letimo. To je ljubezen. Vse tisto, kar nas tlači dol, kar nam govorijo, ti si taka, nisi v redu taka, bi morala tako. To ni ljubezen. In če nekateri delajo to v imenu ljubezni, lejte, to ni ljubezen. Ne more biti. Ne? V Svetem pismu piše, ljubezen je potrpežljiva, dobrotljiva, ne išče svojega, se ne ponaša in tako naprej. In mnogi v imenu ljubezni delajo marsikaj ali pa sprejemajo marsikaj, kar sploh ni. Ne? So vedno prijazni, tudi če drugi jih poglavi. So vedno ustrežljivi, tudi če jih dobijo vedno okrog ušes. Pač to ni ljubezen. Ljubezen do sebe je, da posegam po zdravi hrani in po zdravih odnosih. To je ljubezen. In zdaj, če zaenkrat nimate takih odnosov, dovolite, da ljudje pridejo taki, ki vas podpirajo vaše življenje. Varno je ljubiti. Začnite najprej pri sebi. Ne morete imeti lepih odnosov, če sebe sovražite. Ne morete, ker vam ljudje kažejo ogledala. Druga stvar pa je, ko delate svoje korake v svojem življenju, bolj kot boste skrbeli za svojo radost in sledili temu, tej radosti, bolj boste na ta pravi poti. In potem bojo prišli ta pravi ljudje. Drugače ne more biti. Enako gre z enakimi. In naslednja karta je pa prišla izobilje. In naravnana sem na vibracijo izobilja. Izobilje čutim povsod. Se pravi, obilje vsega, vsega dobrega čutim povsod. Vse je. Zemlja je zanimiv poligon. In tale poligon nas uči, da, ja, druga ne morem reči, da delamo dejansko tisto, v čemer uživamo. In to je tisto, kar nam kaže ta pravo pot.
Kaj je tisto, v čemer sem dobra? Kaj je tisto, kar mi veča energijo? Kateri odnos je tisti, po katerem zmerom pridem pojoča domov? No, to je ta pravi odnos. In odnos, po katerem pridem vedno sesuta domov, ni ta pravi odnos. Pač, dajte, ljudje, ki jih srečujemo, so ta pravi, zato da nas nekaj naučijo. No in naslednja stvar je pa zdravljenje našega telesa. S tem, ko se zdravi naše telo, se zdravi tudi duša, oziroma ravno obratno, ko zdravimo svojo dušo, zdravimo tudi svoje telo. Naše telo je zemljevid in recimo, če imate težave recimo z limfo, imate težave z izražanjem, to je ena zadeva, in spolno čakro. Se pravi, je povezana tudi s tem, kako doživljate svoje telo, kako se sprejemate s temelji. Če imate težave, tukaj zdaj gledam z glavo, z nespečnostjo, pomeni, da vas življenje uči, je spet slediti svoji sreči. Ker takrat, ko žarimo, potem vse je. A je to tako? No, naslednja karta je pa prišla um. Oklepanje. Nered. Kaj bi mogli biti? Kako bi mogli biti? Ni bilo. V naših glavah živijo naši starši. Ko smo bili majhni, so nam govorili, si tak, nisi pridna, nisi dovolj dobra, nisi to, bi mogla to in tako naprej. In potem ta glas ostane noter v glavi. In dejstvo je, da potem sami sebe kritiziramo in sami sebi govorimo vse tisto, kar so nam starši govorili. In mogoče je čas, da tudi to počistimo, da vsa ta navlaka, ki jo ne rabimo v svojih možganih, da so to programi, ki vplivajo na naše prodelovanje. Programi, ki jih ne rabimo več. No, naslednja karta je odslavljanje. Odslavljanje pa ne, da vi odslavljate, ampak ko ste zreli, greste naprej. Tukaj gor je kapljica, ki samo spolzi. Ne pušča nič kaj tanga, ampak se samo pretoči. Pretoči, ko je zrela, da gre, ali pa ko je dovolj energije, gre naprej. In tako je naše življenje. Ko je dovolj, gremo naprej. Zdaj pa tukaj je pa naslednja stvar. Mi sebe že slišimo, ne? Ampak pogosto pa slišimo tudi druge ljudi, ki nam želijo, veste, tako fajn je in tako naprej. Ampak kaj pa tisto sporočilo, kako se jaz počutim? Kako se jaz počutim? Čustva so smerokaz, kam gremo. In če se ne počutim dobro, pomeni, da bom vedno več tega imela v svojem življenju. No, še eno karto. Aha, zavedanje. Lejte, ta karta mi neverjetno všeč. To je v bistvu tako, kot bi slekel plašč, ki ni tvoj. Plašč, tisto oklep, ki te utesnjuje. Enkrat sem z eno gospo govorila, ki recimo, da je imela kakšnih 30 kilogramov preveč, in vse noter je tako lepa in prav to sem ji rekla, lej, samo daj ta oklep stran, ne rabiš, tukaj gor je prepopan vse tisto, kar ti nisi. Tukaj gor je prepopan so starši, partner, služba en kup stvari je gor napopanih in ti loviš sapo, da nekako ploveš v tem svetu. In daj odstran to, ker od spodaj noter si ti tako lepa, tako neverjetno lepa. In ko boš uspela sleči tisti plašč, bo vam prišla ta tvoja lepota. In to mi smo. Mi smo duše na potovanju, učimo se, seveda vsi se učimo. In če imate težave z levo stranjo telesa, pomeni, da imate težave z žensko platjo. Če imate težave z desno platjo, stranjo telesa, imate težave z moško platjo. Se pravi, imate za predelati stvari po ženski in po moški liniji. In kar se učimo, da postanemo uravnoteženi, uravnovešeni in da zberemo v tem življenju čim več svoje svetlobe nazaj in
V eni od knjig sem prebrala, da je cilj našega zemeljskega potovanja, da prečistimo vsaj 51% naše karme. In ja, lejte, zapisi so, vtisi so v naših odnosih, zdaj pa pol, da pridemo do tega, kaj nas učijo, kaj je šola in če bomo sledili svoji sreči, bomo vedno, vedno na pravi poti. Tako da, ja, to so današnja sporočila. Želela sem to sporočiti, ker sem rekla, aha, ki pa moja sreča, absolutno z naravo. In to, da to, kar delam, to, da pišem, to, da postavim kakšen video, to je moja sreča. In sem zadovoljna tukaj, ker vidim, da mogoče moje besede padajo na plodna tla oziroma, da nekomu podam roko in da je mogoče nekomu lažje. A ne, s tem, ko se izražam, tudi čistim mojo zastalo energijo, ker v bistvu čistim ta del, kjer sem bila najbolj zategnena. Ne? Vsak ne sledi temu, sploh pa tisto, česar vas je najbolj strah, tam je vaše največje darilo. Prav največje darilo. Tako da, sledite temu, kar vam šepeta vaša duša, boste vedeli, vedno boste na pravi poti. Uživajte in dovolite, da vas življenje podpre.